Dobrodošli v podcastu Beyond Leadership, kjer gostimo izjemne posameznike in odkrijemo nove dimenzije vodenja in njihove talente in recepte za uspeh. Z mano je danes ena zelo, zelo izjemna posameznica, ki ima ogromno, ogromno izkušenj. Jaz sem se zelo veselil, da pride na naš podcast. Tako da lepo pozdravljena Danijela Bervar Kotolenko. Ja, lepo zdrav, hvala za današnje gostovanje, se zelo veselim tega pogovora. Zdaj, preden pokukamo v tvoje izjemne možgane pa kariero, bi te jaz rad našim poslušalcem predstavil, tako da bojo vedeli, koliko v bistvu si res dosegla, ker si res že zelo, zelo veliko, pa jaz vem, da je to šele začetek. Se pravi, ti si ne samo, da si podjetnica, si tudi mentorica, cenjena predavateljica, avtorica, se pravi, konec leta pride ena knjiga, tako da zdaj te držimo za besedo, ki se bo imenovala Podjetni um. Si ustanoviteljica 4 podjetij ter investitorka. Pred kratkim si bila tudi partnerka v podjetju CorpoHub, si ustanoviteljica poslovnega združenja Business Intelligence Center in pa tudi direktorica. Si predsednica alumnega poslovne šole Kotruli v Sloveniji ter menedžerka te šole za Slovenijo. Bits je že 7 let na trgu in ustvarja res izjemne osebine, tako da potem malo kasneje se bo tudi podala, kaj točno se delate. Si mojstrica poslovnega mreženja in povezovanja, inspiratorka in govornica ter certificirana Lego Serious Play in pa Scrum Master, kar je noro. Si navdušenka nad agilnimi metodami dela in vitkimi inovacijami, ki se aktivno ukvarjajo z agilno transformacijo slovenskih korporacij. Tvoja posebnost pa je, pa jih deva kar našteti, agilno inovacijsko svetovanje, poslovni hakatoni, preoblikovanje podjetij v bolj gibčne inovativne voditelje, internacionalizacija poslovanja in poslovnih funkcij, razvoj poslovanja, mreženje podjetij in pa za direktorat za javni sektor Republike Slovenije izvajaš tudi, se pravi, ta elevator pitch, se pravi, prepričanje v minuti in prepričljivo nastopanje. In pa še en zelo tak fun fact, govoriš 5 jezikov. Wow. In to ne mislila zdaj hrvaščina, srbo-hrvaščina. Tako da, dobrodošla. Ja, hvala, Mark. V bistvu, kar nekako skoraj ponižno človek posluša takle opis, ampak jaz skozi leta se pa res marsikaj nabere. No? Mislim, da če človek lačen znanja in se rad izobražuje tudi, ne vem, gre naprej v svoji poslovni poti, vidim, da ja, je pa že kar nekaj korakov bilo narejenih. Ja. Je tako bo rekla, 2 A4 sta ženo. Peva na moje prvo vprašanje in jaz zmeraj rad prašam, vse vas izjemne goste. Če bila midva sošolca, kakšna si bila gimnazija? Si bila že takrat, si rekla, jaz hočem biti podjetnica, jaz hočem inovirati, spreminjati svet? Predvsem, morda grem še korak nazaj. Ne? Povedala ti bom, kakšna sem bila v srednji šoli. Pa vendar, kolikor me spomin nazaj ponese, povsem prva podjetniška izkušnja moja je bila, ko sem bila stara nekje okoli 7-8 let. Takrat smo zbirali kinder jajčke, se spomniš, želvice, yeah, Happy Hippos, yeah. To je bilo to. In nekega dne je mama prišla v sobo pa rekla, veš kaj, je rekla, zdaj pa takole, ne. Midva z bratom, tule ima ta sobo, soba je katastrofa, zdaj pa ali boste to pospravila, ali pa jaz vržem proč. In potem jaz mojemu bratu rečem, veš kaj, ne, to pa škoda, ne, vreč proč, ne, koliko sta to dolg časa zbirala. In sem rekla, daj pa midva iti v park, pa sva na eno klopco položila prtiček, zložila te Happy Hippose pa želvice gor in dala cene in pa sva to začela prodajati, kot na nekem mini štantu. In seveda, ne, vsak začetek je težak, ne, in sva se drla tam kupite, mogoče tudi kakšno prodala, ampak zgodilo se nama je to, da čez 2-3 dni so prišle babice z listki se z nami, ki je pisalo, manjka mi tisti z lubenico, tisti z rožico, a imate tistega modrega. Yeah. No, in te zadeve so postale, sva prvič dobila ta, to zvestobo strank, ne, in midva sva to med počitnicami prodala, ne vem, vsaj en mesec in to so babice hodile, redne stranke. Pa sva razširila portfelj na stara oblačila, na recimo domač kompot, pol je mama doma še kuhala. Tako da sva si naredila v bistvu prvo neko tako trgovino. In takrat, to je moj prvi spomin, da sem z navdušenjem, takrat sem vzljubila to prodajo. In potem sem, če zdaj malo naredim tega fast forwarda, ne, do srednje šole, takrat sem pa pravzaprav na prvi šolski dan, ko sem šla v srednjo šolo, ko smo šli v šolo po potrdila,
sem šla na študentski servis še isto popoldne in odprla tisto knjižico študentska prosta dela in gledala, kje in kaj, zakaj se lahko pač prijavim. In takrat je bila seveda prodaja od vrat do vrat in prodajala sem tuš ročke. Wow. Ampak to ne take, ne navadne, take prav posebne masaže, tuš ročke. To je takrat stalo, recimo, kot da bi zdaj rekel, 300 evrov ena tuš ročka. In to smo prodajali. In seveda velika tudi razočaranja, ne, potem si prodajal, so te potem ogoljufali za provizijo in tako naprej. Tako da, bilo je težko, ampak izjemno dobra izkušnja, ki me je potem tudi popeljala, ne vem, v srednji šoli, vsak mislim, da je izkusil se tudi v kelnarenju, ne. Ja, ja, ja. In tam si spoznal težke karakterje za šankom, si igral psihologa, ampak zmeraj jaz sem ekstremno rada delala. Če ni bilo v srednji šoli nekaj, kar bi bilo popoldan, ne vem, sem prevajala kakšne članke iz nemščine, ne vem, razno razne stvari, ne, od letakov do nekih promocij, kar manjkalo mi je, če ni bilo nekaj, kar sem lahko ustvarjala. In potem, ko si s tistim zasluženim greš, ne vem, v neko drugerijo, si kaj privoščiš, kar si nekako, ne vem, nekdo ni mogel, pa si s tistim svojim denarjem nekaj naredil in imam še zdaj kakšne stvari iz srednje šole, ki sem si jih takrat kupila za ne, ta prvo izplačilo študentsko. Še jih zdaj imam doma. Tako da, če bi me vprašal v srednji šoli, ja, bila sem oseba, ki je veliko drugih interesov imela poleg učnega procesa. Čeprav sem zmeraj bila tudi odlična, zelo sem resno imala šolo in tudi se veliko učila, tudi imela že fanta takrat in tako naprej. Ampak ja, zmeraj je mogla biti ta akcija. Če je bilo preveč mirno, pa samo poletje, pa gremo na morje, po treh dneh na morju me je že kar zganjalo. To, kje da je tisto, da en teden nekje ležiš na neki plaži, to je možgani so že snovali neke kampanje za jesen, kako bomo v dijaški skupnosti ne vem kaj naredili, pa koncert organizirali. Zdaj, morda tisti, ko me poznajo, tudi vejo, da moja ne vem, strast je tudi petje, ne? Ukvarjala sem se veliko z glasbo, tudi nastopala z Vladom Kreslinom še v srednji šoli, tako da tudi veliko teh nastopov smo dali že v srednji šoli čez, tudi na velikih odrih. Tako da, ja, dinamično, predvsem, če bi bila tvoja sošolka, bi bilo predvsem pestro in dinamično. In zmeraj nekako, ne vem, to je tudi moja osebnostna lastnost, zmeraj nekako sem bila, hote ali pa ne hote, vedno v nekem centru pozornosti. Ampak ne zato, da bi bila moja potreba, lejte me, pa jaz sem tukaj, pa jaz nastopam, se prezentiram, ampak z drugega konca, ker sem vedno imela ambicijo, nekaj bodi si dati skupnosti, ne, bodi si skozi glasbo, skozi pesem, bodi si me gnala pač ta aktivnost. Nekaj pa povezovanje verjete, ne, si rada povezvala ljudi, združvala. Ja, to pa zmeraj, to pa že od nekdaj, vedno, a ti tega poznaš? Ne, lej, to je telefonska, dajte se povezati, to je pa nekaj, kar res, to pa počnem s srcem. Ful dobro, deva se dotaknet, res imaš izjemno energijo in se ti vidi, da sky's the limit oziroma ne vem, kaj lahko rečeva, moon is the limit. Daj mi povej, ob vseh teh tvojih različnih klobukih, ki jih imaš, kakšen je tvoj, recimo, tipičen dan? Kako se organiziraš? Si ti v nedeljo prepravaš plan za cel teden, imaš vsak dan, imaš mesečne plane. Daj nam malo piš, kakšen je tvoj recept za uspeh? Lahko bi rekla, da obstajata dve varianti, ne? Now and then, ne? Recimo zdaj ali pa včasih. Seveda, morda, ne, Daniela, recimo pred družino in otroki, ne, je bila Daniela še bolj na steroidih, ne? Se pravi, pač takrat je res, mislim, da pred imaš družino, otroke, je res en tak čas za kariero, ustvarjanje. Spomnim se, da ko smo recimo še na Media Labu, ne, to je pač firma, ki ima tudi ta ena na dan.si, ko smo ta startup zagnali leta 2010, jaz se spomnim, mi smo tudi po 14-16 ur bili v pisarni, yeah, delali in nas je kar razganjali. In pol vem, da smo recimo, ne vem, zaključili ob 11. zvečer, še s programerjem tam gledali, kako bomo portal postavili, pa smo pa kar šli ven še malo zažurat, pa, ne vem, v kakšnega topa ali pa cirkusa in pa smo prišli nazaj ob 4 zjutraj, ob 9 si spet bil v pisarni. In to je bil nek tak
povezovalen moment, ni nam bilo nič hudega, nikoli nismo občutili to svoje delo kot, joj, zdaj pa moram v službo. Ampak zdaj grem početi tist, kar rad počnem in cel dan si počel, kar rad počneš, si se družil z ljudmi, itak si šel na kosilo, pa s prijatelji, pa vse se je nekako pokombiniralo. Tako da takrat je bilo res ekstremni tempo v smislu tega ustvarjanja. Potem pa se ti zgodijo družina, otroci in potem si pa kar rad določiš nek ritem in tempo, pa rečeš, lej, ob štirih je moj odhod, ne, je alarm vsak dan, ne, po otroke v vrtec in v šolo in takrat greš res po otroke v vrtec in v šolo. In sem se prav nekako disciplinirala, da če se le da takrat tudi, ne vem, dam telefon na tiho in imam res tisti čas potem za otroke in skušam biti tudi miselno takrat prisotna. Ker se mi zdi, da najslabše je, če, ne vem, grem z otroki na rit Sava, gledamo koničke, jaz imam pa v glavi, ne vem, 100 stvari še moram narediti, pa tri maile zraven odpisati, pa poklicati nekoga. In se rečem, lej, to je zdaj čas, ki ga imam in se uživim v tiste koničke, v tiste otroke in takrat poskušamo biti mi. Potem pa, ko zaspijo, pa potem, ne vem, v mene pol devetih, pa lahko sedeš se nazaj za računalnik, čeprav zadnje čase raje dam prednost kakšni morda dobri knjigi ali pa članku ali pa kakšnem poslušanju kakšnega podcasta, kakšnega TED govora, take stvari. No. Raje kot pa kakšna recimo televizija. Ampak ja, lej, je pa tudi takrat manevrski prostor še za par mailov pa še za kaj naresno. Deva se vtakniti eno zelo pomembno temo si izpostavila in sicer ogromen imamo moških, ki prevladujejo danes na recimo temu visokih položajih. In če dalje več je tudi žensk, ki prihajajo na te vodilne položaje. In ti si ena tipičen primer oziroma izjema, ki ti je v bistvu uspel. Imaš izjemno kariero in pa imaš tudi izjemno družino. Tako da, den malo povej, ogromno imamo tudi poslušalke, ki se sprašuje, a je oboje mogoče, a je res treba izbirati. Tako da, den malo povej, kako te pospeva. Ok, recept za uspeh je zelo preprost. Najpreprostejši na svetu, dober mož, dobra tašča, pa mama, ki ti pomaga. Ne? To je pik in pika. To je to. Ne, prva stvar definitivno je mož. Jaz sem svojega zadela na loteriji, jaz ne vem, meni je to uspelo. Skratka, in resnično tako mislim, midva sva res vzameva odgovornost in skrb za otroke pol-pol. Zavedava se, da ni tisto, aha, ne vem, ne, recimo, ne vem, žena dela svojo službo, pa se pa še doma raztrešči na 100 koncev, pa gospodinja, pa mama, pa nabavljalka v otroških copat in skrbnica, da bo bralna značka narejena. Ne, pol je mojega, pol je tvojega, se pravi, pol obveznosti jaz, pol obveznosti ti. Ne? Zdaj, kaj je treba na plavanje prijaviti, ne vem, mož prijavi na plavanje. Če je treba na, ne vem, bralno značko pesmico se naučiti, to jaz naredim z otroci. Ne? In to zavedanje, da, in to je za mene tisti recept, ko rečejo, kdaj bomo mi moški in ženske na pozicijah enaki? Takrat, ko se bomo vsi zavedali, da sta starša dva in da starš moški ženska ni razlike. Yeah. Takrat bomo to dosegli. Ker dokler pa še vedno velja, da ima recimo moški ta privilegij, da je lahko do 7 zvečer v službi in pol pride domov in reče, kaj je za jest, ne, žena pa naj upravlja obe vlogi, do takrat pač ne bomo dosegli še te enakosti. Tako da, ne, mame, vzgajamo svoje otroke, tudi svoje sinove, da vzgojajo pol-pol. Ne. In to je prvi recept za uspeh. Da lahko ob 4 en dan en potegne mal na šihtu, drug dan drug potegne mal na šihtu. Ne, in potem otroci pa tako ali tako, ne, tisti, ki jih imamo, ne, vemo, da če sta dva starša zraven, ni fokusa na nikomur in potem otroci nagajajo. Ne. Če je starš ena na ena sta malima, ne, pa potem jih nekam pelje, je tudi več te pozornosti, več neke kvalitete. Imamo pa seveda tudi čas skupaj, pa gremo na izlete. Tako.
tašča pa mama, pa tako ali tako veš. Lej, ko so počitnice, ne, takrat, ali pa ko je treba iz petka na soboto malo kakšen tudi romantičen večer, ne, da malo tudi gojiš partnerski odnos in tako naprej. In takrat, če kakšna mama ali pa tašča vzame za prespat oba ta mala, je pa pol čas za kakšno fino večerjo, pa masažo, ki je v kakšnem tajskem salonu in tako naprej. No, no dragi poslušalci, zdaj ste slišali, da je res je vse mogoče. Je, tako da na koncu podcasta bomo dali tudi kontakt od Danijele, da vas lahko prepriča, pa da kaj še napotek, ne se hecam. Deva se še malo dotaknem zdaj, BITS, se pravi Business Intelligence Center, 7 let že obstaja, izjemna stvar, ogromno vsebine in je en večjih povezovalcev v slovenskem poslovnem prostoru. Dej nam malo povej še, kakšni so cilji, kako je prišlo do tega, kaj počnete za tiste, ki še ne poznajo? Ja, pri BITS-u je podobna zgodba, kot je recimo tvoja z Beyond Leadershipom. Ne? Ti si v bistvu to želi ustvariti s tem, da povezuješ okoli neke tematike, nek community. BITS je v bistvu nastal idejno, ko sem še bila na Media Labu oziroma na enanadan.si, soustanoviteljica. Takrat sem nekako začutila, da pa slovenski prostor pravzaprav nima nekega stičišča, nekega mreženskega centra za ta SME segment. In kar se mi je dogajalo je, da takrat še LinkedIn tudi ni bil v takem razmahu. To zdaj govorimo, seveda, ne, se vemo, kje je bilo to vse skupaj enih 7 let nazaj. In takrat še nihče niti ni odzival na neka LinkedIn povabila pravzares. In pomembno je bilo, koga si poznal, da si lahko, da te en drugemu nekaj priporočal. In jaz sem na dnevni bazi takrat dobivala neke prošnje. Joj, Danijela, dej ti, ki poznaš veliko ljudi, dej me ti poveži s tem, pa rabam tega. In potem sem jaz to povezovala in na neki točki je to preraslo že v neko obveznost. In sem rekla, zdaj pa dost, ne, na tej točki lepo prosim, evo, ustanovim Business Intelligence Center, center za povezovanje SME podjetnikov, tukaj so networking eventi, tukaj so srečanja, tukaj so dogodki, evo, tukaj imate, zdaj pa se pomrešte. Seveda sem bila še pač ta vezni člen, ampak iz te potrebe je nastalo. Full lover. Top. In sem rekla, zakaj pa ne, če me vsi nekaj sprašujejo, zakaj pa se ne bi te, ki sprašujejo, skupaj dobili, se dogovorili, se povezali. In tako smo tudi neke simbolične članarine takrat zaštartali kot nek poslovni klub. Skozi leta je pa seveda BITS rasel, ne, in se je tudi odzival na določene razpise, delal je tudi različne projekte, vmes je seveda se zgodila tudi moja druga porodniška, tako da za tisti čas je tudi BITS vodila Staša Mlekuš, kasneje Irena Grofelnik, krasne osebe, ki so tudi BITS peljale v teh časih kot članice oziroma predsednice upravnega odbora za tudi programske vsebine. Tako da dodajalo pa se je vedno več. Ne? Tudi recimo BITS je delal poslovne heketone, delal je razne projekte na področju inovacij, inovativnosti. In tako smo tudi to področje pol s časom okrepili. Ne? Vmes se je potem zgodil tudi Corpo Hub, kjer smo te stvari popeljali še na višji nivo. Ampak zdaj pa mislim, da je čas tudi na BITS-u zgraditi zadeve naprej. Ne? Predvsem v smeri ne samo poslovne skupnosti, ampak tudi raznih ostalih dejavnosti, ki jih je BITS že imel prej, tudi izobraževalnih, da tudi v tem področju gremo naprej. Top, jaz se že veselim in vem, da že vsi nestrpno pričakujemo. Deva se otakam še enega pomembnega vprašanja in sicer konec leta, to te držimo za besedo, bo išla tvoja knjiga Podjetnium. Jaz res upam, Mark. Jaz upam in na svoji urednici zatrjujem to vsak mesec. In Petra, draga, hvala, da me budriš in me cukaš za rokav. In ja, knjiga zori s človekom in njegovo zgodbo. In vem, da je bilo to koronsko leto, lansko leto, poslovno zelo dinamično. In glede na to, da knjiga odgovarja na vprašanje vseh tistih,
si želijo nekako iti na svoje, ne, ki bi radi bili podjetniki, pa nekako ne zberejo poguma ali pa rečejo, lej, že 10 let sem tukaj, ampak jaz si res iskreno želim na svoje, ampak pol kar ne grejo. Mm. In pol me sprašujo, pa kako tebi to uspe? Ne? Pa toliko firm si že postavila, pa toliko firm si tudi že prodala, ne, oziroma svojih deležov, pa kako to, kako ti delaš te premike? Ne? In sem rekla, nič... očitno evo spet neka potreba, ne, na trgu, kjer pač lahko z nekimi svojimi informacijami, izkušnjami pač dam neke upoglede v to, kako ti pa to uspe, kako pa res narediš te premike. Tako da ja, te svoje izkušnje bi rada v ta koncept tega podjetnega uma predstavila pač tudi širši javnosti skozi konkretne neke napotke tudi, kako ti to lahko uspe. Se pravi, te premike narediti v neko samostojno pot, kako sploh najdi tisto, kar je tvoja misija, kar je tvoja tvoje poslanstvo, no? Ker nekateri bi šli na svoje, pa sploh ne vejo, kaj bi počeli. Ne? In tam se začne. Ne? Tako da ja, te stvari opisujem in res upam, da tudi te izkušnje, ki so bile v koroni in vse to, kar se je dogajalo recimo do sedaj, da se to prelije tudi v vsebino, ki bo, upam, da s koncem leta tudi ugledala luč sveta. Če ne bo pa druga izdaja, veš, pa še izboljšena verzija, pa nekaj bo prišlo ven. Ti pa, kaj bi pa rekla, da je nek, vem, da nočva zelo skrit, ker knjiga bo res ogromen insightov dala, ampak kaj bi pa rekla, da pa je nek, recimo, minimum, ki ga rabeš, da postaneš podjetnik poleg ideje, pa mogoče strasti. A je, kaj bi še recimo lahko izpostavila, da je... Ja, jaz bi rekla, ena stvar gotovo zaznamuje ta podjetniški um. Ena izmed prvih stvari je seveda pač to, ta radovednost, raziskovanje, to, da nekaj res čutiš, da čutiš neko svoje poslanstvo, ne? Recimo te moje kinder jajčke že na začetku. Yeah. Ne? To, da kar vsak dan se zjutraj zbudiš in že razmišljaš, aha, super, danes bomo pa želvice zložili, pa bomo cene malo drugačno stavili, pa bomo še nekaj drugega, da kar ta kreativa, ne? Da kar se zaljubiš v nekaj, da kar žene. Ne? To je najprej, ta impuls mora najprej priti. Najslabše je, če nekdo reče, jaz pa bi šel v podjetništvo, ne vem, sam zaradi denarja, ker oni fajn zaslužijo. Tvoj cilj ne more nikoli biti denar. Absolutno. Ja, ker kaj pa boš? Mislim, ker denarja ti nihče ne bo dal za nič. Ne? Razen, če nisi kakšen ta piramidni guru, pa narediš kakšna goljufija. Ampak se mi zdi, da najprej se moraš v nekaj zaljubiti. Najprej moraš reči, ne vem, aha, kinder jajčke. Ne? In potem pač iz tega narediš sicer takrat našo, ne, otroško zgodo. Ampak... tako da ta inspiracija, raziskovanje. Potem pa terja to seveda velik poguma. Jaz sem imela že večkrat v življenju, ne, sej, ne vem, mogoče eni rečejo, ja, pa si neka serijska podjetnica, ampak jaz bi sebe bolj okarakterizirala s tem, da bi rekla, jaz sem graditelj. Se pravi, jaz moram postavljati poslovne koncepte, jaz občutim en tak prijeten adrenalin, ko je nek nov koncept, ki ga je zdaj treba zgraditi, postaviti, lansirati. Ne? Potem pa tudi sebe poznam, da izvajanje tega, pa ta kontinuiteta, tam pa raje prepustim potem drugim. In ni mi tudi težko tega prepustiti, ker vem, da so pa tam mogoče drugi potem dobri, da zgodbo peljajo v neko konstanto. Da jaz lahko pa potem tudi gradim nekaj novega ali pa širim in tako naprej. In ta pogum je lahko... maker ali pa breaker v tem, ali boš ti šel na neko svojo pot ali pa ne. Maker, ne, mogoče v tem kontekstu zato, ker če zbereš pogum in greš na svojo pot, tvegaš, seveda tvegaš, ne, ampak imaš potem možnost, da ti uspe. Če pa niti tega poguma ne zbereš, da narediš nov korak, potem pa nikamor se ne premakneš, potem pa stagniraš. In seveda stagniraš zaradi te psihološke cone udobja, v kateri si in rečeš, aha, super, to je moja topla vodica, tukaj se počutim varno, imam čas za hobije, za ne vem, karkoli, ne. In potem ti je to kar nekako ok, ampak tukaj ne doživiš tega napredka, ja, ne miselnega, intelektualnega, niti na vseh drugih področjih, ne. In šele takrat, ko te malo stiska, pa boli, pa malo, ko si nesiguren, pa malo veš, da tvegaš, pa te kar strah, ne, in to ne malo strah, orang te je strah, ne, ker to so življenjska vprašanja, s katerimi se soočaš, šele takrat doživiš napredek, šele takrat rasteš. Ampak
telo je pa takrat v fight ali pa flight modaliteti. Ne? In ti se, ali se boš zdaj, telo se začne boriti proti tvojim možganom, ne? Zdaj sem pa jaz v stresu, ni mi fajn, ne? Slabo se počutim, ne? Fizično, ker telo ne razume, da imaš ti neke višje cilje pa ambicije, ne? Telo sam hoče priti v stanje mirovanja nazaj. In seveda, ne, pol smo pod stresom, smo živčni, ne spimo. To je tisto, ne, ko podjetniki rečejo, ne prespane noči, pa preden sem jaz do uspeha prišel tista telo, tiste ledene gore. Ne. Vršiček se pa vidi, pol, ki je uspeh. Ne. Ampak tisti ne, telo ledene gore je, ti se boriš sam proti sebi, da ne ostaješ v coni obdobja in greš kontra sebi, vsakič, ko delaš poslovne premike. In to moraš znati premagati. In to marsikdo pač ne. Reče, lej, zakaj pa jaz nekam silim, ker se ne počutim dobro, lej, raj ne bom. Raj sem v coni obdobja, sej mi ni tako hudo. In sam sebe začneš prepričevati, da sej tukaj v tem, ko si, niti ni tako slabo in potem ne greš naprej. Varnost. Ja. Ja, varnost. Ne? In ta pogum zbrati je najtežje. In tukaj zagotovo pomagajo prijemi, kako sam sebe skozi en tak miselni proces usmerjati. Jaz si vedno, kadarkoli začutim, da moram iti naprej, jaz si narišem en tak miselni vzorec, napišem si, v čem sem dobra, kaj so tiste moje kompetence, v kaj me vleče, kako lahko s tem nekako naredim en tak poslovni model in si kar malo narišem in potem me nekako usmeri v to pot. Potem recimo druga stvar, ki mi zadnje čase tudi ogromno pomaga, je tudi coaching. Coaching, da te nekdo z pravimi vprašanji, tvoj misel ni to, da ti na glasi ene stvari sam sebi poveš. Coaching dela res čudeže. Se strinjam, ja. To je ena taka stvar, ki res, jaz mislim, da bi mogel vsak usvojiti te veščine in da če bi drug drugemu bili boljši coachi, bi vsi veliko več poslovnih premikov delali. Se strinjam. Deva se vtakniti še ene zelo pomembne teme in sicer ti imaš ogromen stika tudi z korporacijami, kjer inovirate, spreminjate kulturo in tako naprej. Kako bi pa rekla, da zdaj lansko leto marca je prišla pandemija, ogromno podjetje je bilo v krču, niso vedeli kako naprej in zdaj za preboj naprej ponovat rabaš tudi neko mero inovacij, kreativnosti, brainstorminga, teambuildinga. Kako bi pa rekla, oziroma kaj bi bil tvoj nasvet in kaj so bili tvoji nasveti tem večjim korporacijam? Kako se tega lotiti? Kako v bistvu držati neko kulturo nadaljavo, skrbeti, da je še zmer kreativna, da inovira? Mm-hmm. No, zgodba je zelo zanimiva. Namreč mislim, da moraš tudi imeti malo sreče pri vsem skupaj. Spomnim se, da lani za časa Valentinovega sva bili z eno prijateljico, tudi poslovno partnerko na kosilu in ona meni reče, veš kaj, Daniela, a vi to malo kaj te, a veš, vodenje skupin, nadaljavo, to, a te veščine ti to kaj imaš v svojem portfelju, pa jaz rečem, ja, lej, ravno tudi eno certifikacijo nameravam zaključiti na tem področju in ona, super, viš, to bi bilo zdaj fajn. Nič še nismo vedeli, o nobeni pandemiji ni bilo še takrat govora. In ravno ta splet okoliščin je nanesel, da sem jaz zaključila ravno v tistem hipu, ko se je pandemija začela eno mednarodno certificiranje za leading remote teams. Ne? Se pravi pač, kako delati s temi ekipami nadaljavo. In ko je bila najava, evo zdaj pa prva karantena, lockdown, smo dejansko mi z ekipo bili pripravljeni, ker seveda pač preneseš tudi to znanje v svojo ekipo in mi smo to zelo sistematično tudi naredili. In takrat dejansko je celotna naša ekipa imela te kompetence, te veščine in smo tudi interno jih natrenirali. In pa smo rekli, glej, ravno se je poklopilo to eno z drugim. Seveda podjetja so takrat vsa bila v šoku, takrat je samo padalo je. Vse to, kar smo imeli z različnimi našimi slovenskimi podjetji kot treninge, izobraževanje in tako naprej, vse je kar bilo canceled, ne? In se to kar podirale so se domine in mi smo najprej začudeno gledali, ne? Ampak potem, lej, če si skrben gospodar, imaš tudi sredstva na zalogi in veš, da boš preživel tudi nekaj mesecev brez nekih prihodkov, da boš poskrbel za celotno ekipo, seveda to ne, ni bil tak izziv, tudi ga nismo tako občutili, ampak
rekli pa smo, lej, dajmo zdaj tem našim strankam, ki so zveste stranke, dajmo jim pa ponuditi, da se z njimi dobimo, ne vem, eno uro na Zoomu, na Teamsih, in jim malo povemo, kako se to dela. In vem, da smo takrat investirali skoraj mesec in pol časa, da smo za nek venček naših strank, ker vseh v tako kratkem času tako ali tako ni bilo mogoče, ampak smo jim ponudili kar zaston. Smo rekli, glej, ne vem, je bila kakšna uprava banke, smo rekli, lejte, ne, kar eno uro gremo zaston gor, vam bomo pokazali malo tips and tricks, pa online okolje, pa poglejmo malo funkcionalnosti teh platform. In so se z navdušenjem odzvali, tudi bili zelo hvaležni. Super, ja. Seveda mi smo to povabilo tudi takrat dali na LinkedIn, na social media, smo rekli, lej, kdorkoli, ki bi želel se s tem spoznati, dvignite roko, naredimo en tak mini session, ampak tudi smo poželi pa kar nekaj kritik, ne. So določeni kolegi, coachi, treneri, so se kar malo nevoljno odzvali, kao, daj puste zdaj malo te firme pri miru, naj se malo skonsolidirajo interno, zakaj takoj napadate z nekimi stvarmi. Vendar mi nismo tega kot nek napad zdaj razumeli. Ampak smo rekli, lej, zgodila se je sprememba, reagirajmo na spremembo, skočimo na nov vlak. Mm, ne? Zdaj čakati pa gledati v zrak, kaj bo, ne? Nič ne prinese. Ne? In, in dejansko smo takrat potem začeli s tem in moram reči, da kmalu so tudi te večja podjetja so to realnost vzela za svojo, hitro so se zdigitalizirala in tudi kmalo smo vse treninge v online okolje prinesli z njimi skupaj nazaj not in mi smo imeli 2020 tudi izjemno uspešno poslovno leto, rezultat je bil enak kot leto poprej, pa vemo, da je 2019 bil zelo ugoden čas za treninge, izobraževanja, tako da mi smo imeli enak poslovni rezultat na koncu, ne. In je bil kar en tako pozitivno presenečenje, ker namesto, da bi bil zdaj nek padec, smo to uspeli ohraniti, kar je bil lep uspeh. Super, čestitam. Hvala. Ti si naredila že dva exita in sicer en je Media Lab in en je CorpoHub. In ponovat ljudje zmer, ko se pogovarjamo, ko gledamo karijere, rečemo, ta je pa že ne vem, celo življenje v tem podjetju ali pa ta je pa že več kot 10 let, ti greš pa v bistvu čist kontra smeri. Jaz sem tudi načeloma oseba, ki je tudi že kar nekaj služb zamenjala. Pa ne, da ne bi bil zvest, ampak absolutno imam ogromen energije pa strasti, da bi še velik dosegel. Tako da, dej nam malo povej. Ti si zdaj naredila že dva exita v svoji karieri, kar je izjemno. Kako ti gledaš na to? Zdaj, se pravim, ogromen oseb, ki so celo življenje v eni službi in si gradijo kariero, potem je ogromen oseb, ki imajo radi izzive. Kako ti gledaš na to? Ja, sej vsi vemo, s čim smo bili več ali manj v zibelko položeni. Ne? V slovenskem prostoru bi se marsikdo, ki je tudi veliko v tujini, strinjal z dejstvom, da je ta mentaliteta, se pravi, starši rečejo, lej, se učiš, greš v šolo, narediš fakulteto, da boš imel dobro službo in da v tej službi tudi si, imaš varnost, stabilnost in tako naprej. Ne? In recimo že naša generacija staršev, to so bile prakse, da tam, kamor si šel v službo, si do konca življenja tam bil, ne, in ni bilo nekih sprememb, si bil čuden, če si službo menjal. Ne. Potem pa, če pa človek deluje v mednarodnem okolju, ne, jaz sem tudi recimo MBA delala v tujini, sem tudi veliko bila v tujini in tudi kot sam veš, ne, izkušnja iz Amerike, tam si pa čuden, če imaš eno podjetje 20 let, pa te vsak vprašajo, zakaj pa to še nisi prodal, ali pa ne vem, kaj, a si šel zdaj na borzo, ali kaj se je zgodilo, ne, če si preveč v nekem statusu quo je že čudno. Ja. V Sloveniji pa, če recimo, ne vem, zgradiš neko podjetje, pa ga recimo, ne vem, po 4-5 letih prodaš ali pa prodaš svoj delež, je že tako, zakaj pa? Ne? Da je kar malo že... kaj narobe? kaj pa je bilo? Ne? In rečeš, ne, nič ni bilo, ne? Ampak v Ameriki, če, ne vem, po 5 letih prodaš svoj delež, je to absolutno nekaj normalnega, ne, v Sloveniji pa še vedno to, joj, ne, čestitke, bravo, ne, čestitke za pogum, ne, in tako. Meni se pa zdi, pa sej ni to toliko povezano z nekim pogumom, je vezano na ambicijo. Ljudje se spreminjamo, naše želje, ambicije se spreminjajo in to je tako, kot da bi ti rekel, ne vem, aha, zdaj pečem pice, ampak ful si želim sladolede delati, ampak ne, sej v pizza biznisu mi je v bistvu čist luštan, ampak vsak večer sanjem o unem sladolednici, pa ne, ne, in zdaj
Ja, lahko pa rečeš, ok, ne, super, lej, pizzerijo bom prodal, ker bi rad res začel sladolede delati in, in greš na novo. Ampak ljudje občudujejo ta pogum, da postavljaš vse nekaj zdaj znova, da greš spet na novo pot. O, kako boš to zmogel, ne? Ker, ker ni mogoče malo te mentalitete ali pa tudi ne morda toliko znanja. Mm. Ali pa, wow, to pa zdaj res ogromnega truda zahteva, da zdaj to vse nekaj postaviš, pa greš na neko novo pot. Sej ta tranzicija nikoli ni lahka. Ne? Te tranzicije iz obstoječega v novo, to je najtežje, kaj delaš v svoji karieri. To, da greš ti iz, ne vem, ene firme postavljati novo firmo. Zdaj, ko jaz to govorim, se slišim, ja, sej to je piece of cake. Ne, to, to tri tedne si čist paf, zvečer se znojiš, švicaš, kličeš prijateljce, ja sem se prav odločila. Ja, ja. Ne vem, mama te ima že, ne, pom kufar, že 14 dni težiš v tem, pa razlagaš o nekih planih, pa te vsi, ja, pa se bo dober. Ne. To, to v bistvu je proces, ki ga moraš čez in, in je ekstremno težek. Ne, in, in, in to je lahko včasih tisti, tista prelomna točka, ki pa vržeš puško v koruzo, pa rečeš, ne, dobro, sem je ok, tako kaj sem. Sam to enostavno, to moraš da čez. Zato vsak podjetnik, ki reče, veš, se ti vidiš sam lepo, ne, tistega spodi pa ne. Zato, ker podjetniki ne radi delijo te izkušnje, kako pa je, ko si na tisti strani, ko ne spiš, ko švicaš, ko se bojiš za svojo eksistenco, pa ne vem, a bom zaslužil, a pa, kaj pa če delam napako, take pomisleke. Ne. In tega, tega ni malo. To je grozljivo, ampak pač, če greš čez, je pa nagrada zelo velika. Se strinjam in transformacije oziroma vsaki te izzivi te, te zelo pojačajo. Ne. Deva se dotakniti prav teh izzivov, ker, ker to me blazno fascinira. Ker tako, kot si že omenila, ogromno, kad se pogovarjamo oziroma vidimo, Daniela je pa že dva exita naredila, pa tam je postavila to, pa tam je direktorca, pa tam je vodi ta, to stvar. Ne vidimo pa v bistvu vseh teh neprespanih noči. In tudi jaz ne bom nikoli pozabil, ko sem prvič dobil odpoved v Ameriki, mislim, sem bil ene 22 let star in je bilo tako, wow, sem se rekel, wow, to je pa, je bil tako zelo šok za me, ne, da, da, da sem dobil v bistvu odpoved. In v bistvu vsaka taka stvar sprememba me je zelo jačala in sem se ogromno naučil, tako da dej mi malo povej te, kaj v bistvu res je vse potrebno? Kaj so, so bili kakšni izzivi, ki si, si, ti, ki si jih opazila na svoji karieri? Če lahko še ga deliš? No? Ena stvar, ki je fascinantna, je, da vsakič začutim, kdaj bo sprememba. In pri meni je to takrat, kadar... In to, ta, ta preblisk pride, kar tako, nenadoma. Ko se začne spraševati, kaj pa v bistvu, kaj bom pa... Kaj bom pa čez, recimo čez 5 let? Kako bo pa takrat? A bo takrat kaj drugač? Ne? Že ko dobim te misli, vidim, aha, nekaj se mi dogaja, nimam dovolj te, te stimulacije. Ne? In zdaj, če si oseba kot jaz, jaz sem po definiciji, ne, oziroma zdaj pač skozi leta, kakor se spremljam, jaz sem res ta graditelj. In če meni zmanjka ne, te gradnje, ne, to ko da si gradbinec, ti postaviš hišo in pol, ko je neka lepa hiša, jo gledaš. In pol, ko jo gledaš, ti je zdaj dolg čas, ne? Ti moraš novo zgraditi, ker ti si graditelj, ti nisi občudovalec lepe hiše. Ne? Ker, ampak eni pa so, pa nič narobe. Ne? Eni so tisti, ki, ki imajo lepo hišo in oni jo zdaj lepo rihtajo, ne? Tako, ko da je hiša podjetje, recimo, ne? In, in, in skrbiš za inventar, skrbiš za ljudi, ki so noter. Ne? In zdaj, če si pa ti graditelj, pa ti postavljaš hiše in če si ti v eni fazi, ko, si, ko zdaj začneš se z interjerjem ukvarjati, pa z vsem tem, ne, to nisi več ti, ti moraš graditi. In če ne moreš narediti še enega nadstreška ali pa še dveh balkonov zraven, ali pa če ne moreš narediti še zadaj vrtne ute in tako, če ne gradiš okoli te hiše, če te možnosti ni, potem moraš iti in ustvarjati nekje druge. Ne. In če, če sebe poznaš v tem kontekstu, potem veš, da, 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 da te to žene, da je to tista tvoja misija. Eni to razumejo, eni tega ne razumejo, pa, pa tudi nikoli ne bojo, ampak ne smemo se nič obsojati. Pač moramo vedeti, da tudi v, v startupih so tako. Ne? Mm. Graditelj je vedno na začetku startupa, ki ga postavi. Ko pa potem pride do neke točke, neke konstantne rasti, so pa tukaj menedžeri, ki pa uživajo v tem, da to vodijo naprej. In tu smo si različni. In zato pač podjetja v vsaki fazi rabijo določen tip ljudi. Mm. Zdaj zamišljaj si, da imaš samo podjetje, ki že od štarta gradi
v samo tistih menedžerjih, ki znajo pelati konstanto. Ne? Tisti, ki zna pelati konstanto, nikoli ne bo dober tisti inicijator, ne? Tisti pusher na začetku. In vice versa, ne? Tisti, ko je graditelj, ne? Pa vzpostavljalec, nikoli ne bo za tisto konstanto dobro skrbel, ker ni tak tip. In tako da, vedno, ko mi pridejo te misli, ne, ok, kaj še lahko naredimo, kaj lahko zgradimo, ko rabim ta izziv, vem, da je čas, da se pač nekaj novega postavi. Je pa res, da kot si že sam opažal, ne, in tudi ko si me na začetku najavil, ko sem brala vse te opise, z leti se ti res veliko nekega znanja, certifikatov, funkcij, podjetij, titul se ti nabere, ne. In nekdo pač lahko tudi reče, ok, pa sej ti si nek tak univerzalec, pa kar vse, pa kako imaš čas za vse. Če bi se res nekdo poglobil, vidi, da je vse to povezano. To, kar dela Business Intelligence Center, je močno povezano ne samo s SME segmentom, ampak tudi s korporacijami. Ne? To, kar delam s korporacijami, je močno povezano na drugi strani tudi z SME-jem, ne? Ker so tam njene sinergije. Pa v bistvu te znanja, izkušnje, ne? Tudi izobraževanja, vse se nekako poveže, pa MBA predsednica. Ja, ampak vseeno to je poslovna skupnost, ne, kjer je veliko tudi teh menedžerjev iz velikih podjetij noter. Ne. Hkrati tudi tistih, ki so podjetniki, tako da spet, ne, bic, cel krog. Spet cel krog se naredi in se vse vrti v bistvu okoli tega networka, izobraževanja, tega communitya, okoli te podjetnosti in nekako ta krog je sklenjen. Tako da jaz ne vidim, da počnem 100 stvari, ampak jaz počnem recimo kot nek ta, ne, kot nek krovni center, kjer se vse pač to noter dogaja. In to je ok in da neko tako fino okolje tudi za vse deležnike. Zdaj, omenila si tudi startupe. In tudi jaz sem kar opet v zadnjem obdobju v startupe, ker delam za sklad. Daj mi povej, ti tudi v bistvu učiš in predavaš, se pravi, o elevator pitchu. Kaj bi pa ti rekla, da je v bistvu ta prvi ta oziroma, kako naučiti startup, da zna pripraviti dobro elevator pitch? Ker to ponovat govorimo o minuti, se pravi, se nekdo pelje s tabo dvigalo in tisto minuto ima, da te prepriča, da mu daš vizitko. Ja, sej, v bistvu je to ena taka umetnost. Seveda, če si prezenten, če si na takih funkcijah, tudi v okviru, ne vem, bica, tudi v okviru funkcij odprej, veliko stojiš na odru, si tudi na različnih marketinških konferencah, pa si gost, pa si, ne vem, v Sloveniji, v tujini. In tudi, ko sem sama pripravljala recimo TEDx govor, ne, nekako vidiš, da pravzaprav občinstvu moraš nekaj znati dati. Če samo govoriš, veš, ja sem pa to naredil, pa to postavil, ne daš pa nobene izkušnje ali pa se najprej vprašaš, zakaj bi ti mene, ne, elevator pitch, zakaj bi me ti eno minuto poslušal? Ne what's in it for me, ampak what's in it for you. Yeah. Ne, se pravi, zakaj bi bil tvoj čas, ali pa tudi, ne vem, če imaš 5-minutni pitch, ne, to je današnje čase za mnoge ljudi bolj realno, kot pa eno minuto, ne, tudi v 5 minutah, zakaj bi nekdo namenil 5 minut svojega življenja za to, da bi te poslušal? In izhajati iz tega, zmeraj narediš dober pitch. Seveda je fino potem tudi razviti neko zgodbo, neko rdečo nit, poznati storytelling, persone, kako oblikovati, kako sploh oblikovati svojo persono v svoji zgodbi. Ne? Kako narediti ta dramatizacijski učinek od začetka do konca, da povežeš to minuto ali pa 5 minut. Da ima to nek smisel rep in glavo in da tudi držiš to pozornost svojega poslušalca na nekem nivoju. To je kar ena taka mala umetnost. In malo spominja na veščine, pa ne me zdaj narobe razumeti, stand-up komika. Ampak ne zato, da bi iz sebe, ne, ali pa iz drugih norca bril na odro, ampak zato v tej skrbni pripravi tiči ključ. Ne, stand-up komik se najprej vpraša, ok, ne, zdaj recimo, če bo on na, ne vem, Zvezi sindikatov Slovenije ene vice govoril, ali pa če bo govoril vice za, ne vem, Luko Koper, ne, bo to dve različni publiki in vici, ki bodo smešni enim, ne bodo smešni drugim. Stand-up komik se vedno pripravi. Kdo me bo poslušal? Ne? Če ve, da ima v City teatru, bo vedel, aha, splošna množica, se pravi, bojo vici o ženah, o možeh, o otrocih, pa o, ne vem, domačih živalih, pa mogoče še v kakšnih manjšinah in ha, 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 to bo smešno, ne? Ker je to splošni humor. Zdaj, če se pa pripraviš, če pa veš, kdo te posluša, pa sporočila nameniš tej osebi, oziroma tej množici. In se tudi vprašaš, ok, kaj jim jaz lahko dam? Zakaj me bodo poslušali? Kaj bojo ključni message za njih?
In ko iz tega izhajaš, narediš dobro zgodbo. In to ne velja tudi samo za pič, ampak tudi za katerokoli predstavitev, nastop in tako naprej. Pa še to, da zelo verjameš v to, kar govoriš. Če bi jaz zdaj sedela tukaj, pa bi govorila o nekih stvarih, ki me sploh ne zanimajo, pa bi govorila na silo, to se vidi se čuti, in sliši in čuti tudi čez mikrofon. Ne? Tako da ja, verjameš in če z veseljem in z nekim zagonom o tem tudi govoriš, dodaš pa še tisto češnico na torti. X faktor, ja, pikice ne. Tako. Ti si že kar nekaj ekip vodila pa postavila. Iz nule pa me zanima, kakšen je pa tvoj pogled, kakšne lastnosti ti iščeš, ko postavljaš ekipo, kaj ti je pomembno? Do sedaj je bilo zelo zanimivo, kaj ti moja podjetniška pot je šla zmeraj skozi nek tak bootstrapping princip. Ne? Se pravi, začneš postavljati neko ekipo, ki ti organsko raste. In zdaj, če pogledam recimo, ne vem, čisto neke te začetke, že ko sem postavljala podružnico slovenske, se pravi, hrvaške poslovne šole Kotruli Business School v Sloveniji, takrat smo začeli z neko malo številno ekipo, bila sem jaz pa še dve punci takrat. In operiraš z resursi, ki jih pač imaš. Ne. Ko greš na svoje, ne, potem pa pravzaprav, ne vem, Media Lab oziroma ena na dan smo začeli, trije so ustanovitelji, pravzaprav v eni mini pisarni, kjer smo pol noter natlačili še enega tržnika, pol se je javil še en in potem še en, ne, in potem pač rasteš to ekipo organsko in pravzaprav iščeš ljudi zelo ciljano, ne, aha, rabimo še enega tržnika, ok, dajmo zdaj dobiti še enega tržnika, zelo si usmerjen na to, kaj rabiš, ne, in potem gradiš to ekipo in pol se tudi seveda zgodi, da po enem letu imaš ekipo, ki je izpolnila neko svojo misijo. Eni potem tudi sami grejo, pridejo drugi in po ne vem, nekem letu, dveh rabiš neke nove profile. Mm-hmm. Ne? Potem se že razgleduješ, aha, mi pa rabimo enega, ki bo sam social media delal, ne? Ker prej je to vsak malo, ne? pa ker naenkrat to rada posebna funkcija. Pa rečeš, lej, če imamo enega za social media, lahko bi nekoga še za marketing, ki bi se prav strateško to lotil, ne da ne, mal direktor posta, mal nekih marketinških kampanj se tisti, ko je za social media ukvarja, mal en tržnik neko tam kampanjo naredi, ne, dajmo enega človeka, ki bo zdaj to skrbel celo. Za to, ne. Tako da vedno sem nekako šla čez ta proces organske rasti, kaj rabimo in to smo potem zaposlili. Seveda jaz sem še iz tistih časov, ko smo še delali poslovne načrte, ne, in to zelo take kompleksne in 50 strani, ne, takrat še ni bilo business model canvasa, value proposition canvasa in, oziroma so že bili, ne, Osterwalder je to že 2005 naredil, ampak vseeno ni bilo še v taki praksi uporabi, ne, to smo šele kasneje pol, zapopadli te BMC, VPC. Ampak ja, in takrat si v bistvu delal si organsko in po občutku, ampak nič ni narobe s tem organskim pa občutkom, če ti tudi rezultati kažejo, da delaš prav. In kaj je meni bilo pomembno pri ekipi? Veš, kaj mi je bilo v bistvu, najprej naj povem, kaj mi je bilo najlepše. Ko sem nekega dne, to je še bilo po moje, nekega 2011, ko pridem na takrat na firmo, še najna na dan, pridem noter in tam je v pisarnah sedelo 20 ljudi. In seveda, ne, mi smo imeli take steklene stene in ko si se sprehodil mimo vseh teh ljudi, sem en dan me tako spreletelo, pa si mislim, wow, lej, vsem tem ljudem, zaradi tega, ker si neki so ustvaril nek koncept, vsi ti ljudje imajo danes kruh, imajo plače, oni živijo, njihova eksistenca je pravzaprav vezana na to, kar si ti izmislil in si kar malo ponosen. Yeah. In rečeš, wow, lej, super, kjer dober feeling. Ne? Tem ljudem dejansko omogočam ne, seveda delo za življenje. Ne? In to je bilo tak en moment, ko so mi šle takrat kocine po konci. Ne? In potem seveda, potem skušaš kot najboljši gospodar seveda to voditi, tudi se ukvarjati s to ekipo, ne? Ker je to kot ena taka družina. Ne? En dan se en meče ob tla, ne? Drug dan je ta nekaj zameril, tretji dan je bilo vse super, pa smo praznovali, ne? Četrti dan je pol spet en neki neuspeh, pa ne vem. Tako da pač s tem živiš In to vodiš po najboljših močeh. Kar pa je, in kar je pa meni najpomembnejše, je imej rad svoje zaposlene. Ti ne moreš voditi ekipe, če imaš v ekipi ljudi, ki jih zavestno nimaš rad. Ki vsak dan greš mimo pa rečeš, jo, kako mi gre ta pa na živce.
Kako si sploh, mislim, to ne... ukvarjati se moraš s temi odnosi, da si vzpostaviš eno tako tudi psihološko močno ekipo, kjer vsak posameznik šteje. In če se nekdo več ne čuti del te ekipe, je v takih ekipah bolje, če tudi posameznik sam pride do tega spoznanja. In če ni več te kemije, da tudi sam nekako reče, veš, jaz se pa ne počutim več in grem. In je to tudi okej. Mm. Ne? Ker tudi firma raste, se razvija. To, kar je recimo firma v prvem letu svojega poslovanja, čez 3 leta je to lahko povsem druga firma, z drugo vrednoto, kulturo, vsem. In ne moreš pričakovati, da bo to kar zmeri, zdaj pa isto. Ja, pri nas imamo točno tako kulturo in nič drugače in to bo naslednjih 10 let še vedno enaka. Ni nujno. Ni nujno. In biti agilen vodja pomeni ravno to, znati se prilagajati spremembam in spremembe vzeti za stalnico. Ne? Top, full lover. Ja. Jaz si odgovorila že na moje naslednje vprašanje. Da bo to vprašati, kaj še ne more biti danes vodja. Meni je recimo zelo, zelo impresiven Reed Hastings, ki je ustanovil Netflix, ker je postavil res zelo, zelo tako močno in zelo odprto kulturo. No? Ogromne znanje se deli. Deva se še dotakam, ti si tudi mentorica, ogromno ljudi te v bistvu pokliče, te prav za nasvet, te prav za povezavo. A si imela ti v svojem življenju oziroma imaš tudi kakšnega mentorja, ali pa kakšnega, če lahko temu rečeva, ok, prej sva izpostavila tudi coacha, kakšno osebo, ki se lahko zahvalaš, pa ti je pomagal oziroma pomagala? Ja, ogromno. Se mislim, da tudi eno mini poglavje v knjigi namenila tudi prav mentorjem. Mislim, da vsak dober, uspešen posameznik ali pa posameznica, da ima vedno, zavedajoč se ali pa ne zavedajoč se, vedno nek arsenal mentorjev za seboj. Jaz sem v življenju imela toliko mentorjev, pa to tudi že med mentorji tudi štem določene učitelje ali pa profesorje, ne, v osnovni šoli, na srednji šoli, faksu. Ljudi, ki so predvsem verjeli vate, ki so te podpirali, ker so verjeli v tvoj potencial, ki so ga znali najprej sploh identificirati, videti in potem tudi ti dati krila. Kup mentorjev, ki je si vedno vzelo čas, kadarkoli sem poklicala, je pa res, da sem jaz vedno delala na neki vzajemnosti. Tudi recimo mnogo mentorjev, ki so včasih meni pomagali, ne, zdaj jaz pomagam njim. Ne. In recimo zgodilo se mi je tudi, da v eni izmed firm, tudi ni važno v kateri, ne, v eni izmed mojih firm sem celo za nekaj časa, ne, zaposlila svojega nekdanjega šefa. Ne. In dejansko je bilo tako. In je smešno, kako se karte premešajo v življenju. Ne. Ampak če si v dobrih odnosih, da si ne zapiraš vrat, da vedno dopuščaš priložnost za sodelovanje, da si človek, ki je odprt, se ti vedno to pozitivno nazaj obrestuje. In mentori ti dajo ogromno. Tudi recimo mnogo mentorjev, ki smo začeli kot nek tak mentorski odnos, je tudi danes mojih zelo dobrih prijateljev ali pa prijateljic in si tudi med seboj pomagamo, si vzajemno nudimo to mentorstvo. Nekaj časa sem bila tudi zelo aktivna v Združenju Manager, v mreži teh ženskih mentoric, ne, je prav ena mreža. Potem zaradi drugih obveznosti sem to žal morala za nekaj let zdaj zamrzniti, ampak še vedno se mi na Facebooku, LinkedInu javijo mladi podjetniki ali pa tisti, ki želijo nekaj svojega štartati, ki prosijo za pomoč, za nasvete in seveda, absolutno, sej vsak od nas ve, da če kdaj je bil deležen nekih nasvetov mentorja, da znaš dati potem na neki točki to tudi nazaj. Ne. In to je taka res lepa stvar, terja pa mentorstvo sicer seveda nekaj časa, angažmaja in tako naprej in zato sem pač ekstremno hvaležna za vse, ki so mi pomagali. To pa res. Se strinjam in verjamem, da so tudi drugi tep hvaležni, ki jim pol pomagaš. Ja, še posebej, če na tej točki omenim, če se spomnimo pred leti, mislim, da je bilo 2013, je bil v Sloveniji šov Dober posel, ki je bil takratnja verzija tega Shark Tanka, kot ga zdaj poznamo. Ja. In to je bila ena taka debi oddaja takrat v Sloveniji. Jaz se spomnim, jaz sem takrat ravno bila 3 mesece noseča s svojim pač prvega sinka sem takrat imela v trebuščku in se spomnim na tistem snemanju tega šova in meni bilo tako slabo. Ne.
ampak sem zdržala, ne, in takrat smo bili, 5 investitorjev nas je bilo v oddaji, ki smo svoja lastna sredstva, tega takrat marsikdo ni vedel, svoja lastna sredstva namenili za investicije v določene startup projekte, katerih seveda prej nismo poznali in tako naprej, ampak takrat je bilo v tem šovu, pičali so nam startupi in mi smo lahko investirali v njihove poslovne ideje. In takrat, tisto leto, takrat je bil še, ni bil še Google prvi brskalnik, je bil še najdi.si, ne, toliko o tem, 2013. Na najdi.si sem takrat bila v gospodarstvu med najbolj, oziroma sem bila kar na prvem mestu, najbolj iskano ime tistega leta. Wow. Po rankingu najdi.si in potem lahko si predstavljaš, koliko ljudi mi je pisalo takrat, joj, videl sem vas v oddaji, imam nek poslovni model, a bi si ga ogledala, mislite, da ima potencial. In dejansko, ne, sej sem tudi z enimi parimi se spomnil še v Sputniku, smo se na kavi dobili, pa tako naprej. Pa sem jim skušala dati svoje insajte in jih challengeirati malo, ne, izvati v teh njihovih poslovnih idejah. Ampak hitro ugotoviš, da ne moreš biti tudi na vseh koncih. Ne? Zato pač poskušaš po najboljših močeh drugim pomagati, ampak zato sem pa rekla, zdaj pa zdaj pride knjiga, kjer bo vse to not napisan in to bo tudi konec leta lahko vsem dostopno to znanje, te insajti, kako si te stvari postaviti, kako na te stvari gledati, tako da evo. Tako da, dragi poslušalci, če boste hoteli ena na ena z izjemno Danijelo, absolutno je knjiga tista, ki bo vam dala ogromno odgovorov. Deva se še dotakniti ene še tudi zelo pomembne teme in sicer danes je čas zelo hiter, ogromna digitalizacija vse pospešila, zelo hiter se vse odvija, praktično smo zelo upeti, work-life balance je precej zamaglen. Tako da me zanima, kako pa ti recimo poskrbiš za svoj stres? Kaj so tvoji stres releaserji? Oh, ena stvar, ki jo lahko res vsakomur priporočam, in katere se je tudi zelo držal naš nekdani predsednik, ne, gospod Drnovšek, je knjiga Martina Kojca Učbenik življenja. O tej knjigi sem že slišala marsikaj, tudi marsikdaj mi je prišlo na uho, pa nekako ni bilo nikoli časa ali pa volje tega prebrati. Ta knjiga je bila za mene kar en tak mejnik, kar tak en game changer. In mi je dala drugo perspektivo na življenje, pogled na to, kaj je v življenju resnično pomembno in kaj ne. Ta knjiga, pa tudi potem seveda, ker mi je ta filozofija, ne, ki je malo zenovska, ki me je navdušila, mi je dala eno tako zelo dobro podlago, zakaj se v življenju splača sekirati in zakaj ne. Ne. In potem vidiš, da v bistvu tega negativnega stresa, ki je tak samo in uničujoč stres, ne, tega se znebiš. In to je tako lepo odkritje in spoznanje, da pravzaprav vidiš, da kadar si v takem stresu, kadar veš, da je enostavno vsega preveč, rečeš ok, sprejmeš to situacijo, tudi rečeš ok, zdaj sem na svoji najnižji točki, ne, zdaj sem res pod stresom, res mi ne gre dobro, ampak ne, to se dogaja zdaj z nekim namenom. Ne? In to je ta rek, ne, po vsakem dežju posije sonce. In to je ta filozofija, čeprav je to tako oguljen stavek. Je pa to resnice noter. In da veš, da to vse, kar se ti negativno zdaj dogaja, iz tega se bo nekaj zgodilo, ker očitno nekaj ti je namenjeno, neko spoznanje, neka učna izkušnja, ki se bo iz tega rodila. In če tega nizkega momenta ni, potem tudi ni tega spoznanja, tega lepega. In potem se kar malo nehaš sekirati pa samo uničevati, ampak se pravzaprav veseliš tistega, kar sledi. In ta filozofija, ta pogled na svet ti da eno tako olajšanje, da tudi neko to trpljenje, ne, ali pa ta nek stres ne traja večno in to kar za vse situacije to velja. In če sem rekla, da eno stvar, ki bi jo pa res rada otrokom mojim, ne, dala naprej, je pa ravno ta miselnost. Točno to, da če si zamišljaš, da ko se zvečer uležeš v posteljo, pa nekaj ti pride v glavo, ne? Joj, pa ta stranka, joj, pa ta, ne vem, sodelavc, pa joj, to se, pa vse situacije tega dne ti začnejo priti v glavo in te kljuva in te režira in začneš razmišljati scenarije, kako boš jutri, kaj boš temu rekel, pa če boš to rekel, kaj bo on rekel, yeah. Ne? In to nas žre in yeah. Nas uničuje. In potem v tistem hipu, ko to razmišljaš, si rečeš, ok, kaj pa, če bi zdaj
kaj pa če zdaj v bistvu zaspim, pa se ne prebudim več in imam še sam te 3-4 minute, preden zaspim, moje zadnje razmišljanje v tem življenju. A bi točno te stvari razmišljal ali bi rekel, oh ne, lej, brez veze, te misli neke traparije zdaj, ne, razmišljam, ampak kaj je bilo pa res lepo? Danes smo, ne vem, s tamalimi šli gledati koničke, pa ravno kar, evo, imeli smo en tak lep družinski praznik, pa ne vem, ali pa spomnil bi se, kako je bilo lepo takrat, ko si prvič s tamalimi šel na morje, ali pa ko so se tamali rodili. Take stvari bi razmišljal zadnje 3 minute svojega življenja. Ne pa o tem, kako boš jutri nadaljeval neke žolčne pogovore z nekimi, ne vem, komarkoli. In pol te postavi to razmišljanje v situacijo, ko rečeš, kaj je v življenju res pomembno? A so te stvari res pomembne? Pa viš, da sploh niso. In potem rečeš, ok, če niso, zakaj jih premlevam? Zakaj sam sebe matram? Ker kar se bo jutri zgodilo, na to ti nimaš prav nobenega vpliva. Ker si samo en delček v celem mozaiku in če se ljudje in to, kar se giba naša okolica, če se tam neke spremembe zgodijo, ti ne moreš vplivati na te dogodke ali pa na akcije nekih drugih ljudi. Ne? In ko to vidiš, se v bistvu rečeš, lej, kar bo jutri na nekih pogajanjih, bo jutri. In če zdaj to seciram te situacije, ne, potem pa jutri pride, pa sploh cel sestanek odpovejo. Ti si se pa sekiral 2 uri po noči, pa to je brez veze. Ne? In pol vidiš res, da je brez veze. Ali pa spet situacija, ko veš, da si recimo, ne vem, v preteklosti bil v kakšni taki zvezi, ne, ki se je slabo končala, ne vem, punca te zapustila, ali pa fant te zapustil in cela drama, pa ne bom več našla tako dobrega, kot je on, ne vem kaj. Če zdaj pogledaš na te situacije nazaj rečeš, vidiš, ne, če me un ne bi skenslo, ne, zdaj pa jaz nikoli ne bi moža spoznala, ne vem, ali pa pač karkol, ne. Ali pa zdaj srečaš tega človeka na ulici, pa rečeš, joj, kako se je spremenil, veš, to čist neprepoznavana, ne, ali pa ne vem, joj, se je karakterno, mi da se sploh ne pojela, šele zdaj to vidim. Hvala Bogu, ne? Zdaj si rečeš hvala Bogu, ne? Ampak zakaj si se potem eno leto žolčno sekiral, da si predelal to vezo, ne? In se skoraj uničil zaradi te veze, ali pa eni celo na tej točki, pa Bog ne daj, ne? Samomori in take stvari imamo zelo obupane ljudi, ne? Ki enostavno ne verjamejo v to sonce podeživ. Ampak to sonce se ti zmer pojav. In če to verjameš, ne? Če si prepričan, da te izkušnje so pač bridke, ampak so z namenom, pol ti je življenje veliko lažje. Wow, odlično vodilo. To pred spanjem ti bom definitivno ukradil. Poskusi. Recimo, moj coach od meni zmeri prav, ko se pojavijo kakšni izzivi na poti. In zmer prav, lej, ta izziv se je pojavil z namenom. Prvič, drugič pa, deva pogledati, kaj je pozitivenga. A veš, če se ti nekaj zgodi, kaj je pozitivenga, kaj se ti je, kaj lahko iz tega vam potegneš. Ne? Tako da vsaka sprememba zmeri nekaj pozitivenga. Absolutno. Dej mi poveš, Danila, kakšni so pa pol tvoji cilji zdaj za naprej? Zdaj si naredila že drugi exit, pripravljaš ogromno velikih stvari, tako da dej nam malo zaupi, kaj so kakšni cilji. Ja, seveda, sej ravno kar, ne, sem tudi iz drugega exita in trenutno je res tako, da sem si tudi malce prvomajske praznike vzela za en oddih, zdaj so se regije odprle, ne, lahko smo šli tudi malo na morje in take stvari. In seveda, majčkin sem se vzela tudi časa za oddih, reset, za en koktejl na plaži, čeprav v plastičnem lončku, pa sva z možem sedela tam pri peskovniku. Tam mali so bili na igralih. Ampak tudi to so neke male radosti, ne, življenja, katere velja užiti. Tako da, pot gre naprej. Kaj vse še sledi, gotovo marsikaj. Knjigo že imava, no tudi to že imamo na agendi. Ja, ampak sledijo tudi naprej lepe zgodbe. Čisto vsega še ne bom razkrila, ker v globoki duši, kljub temu, da sem tak impulziven človek, pa imam rada stvari tudi lepo narejene. Tako da v kratkem pridejo tudi moje Super. Stvari na plano in tudi nadaljevanje moje zgodbe. Tako da ne, reči v temu, da naj sledijo vsi, ki jih zanima še naprej na social media in kmalu bomo tudi kaj več o tem povedali. Super, pa zdaj še malo na osebno življenje. Dej nam malo povej, kaj pa kaj je tvoja, recimo, najljubša glasba, najljubši filmi, serija, kakšna knjiga, ki ti je ostala v spominu?
Ja, zdaj zanima me veliko stvari, to moram povedati, ne, se tudi iz moje življenjske poti vidi, da imam veliko interesov. Ja, od glasbe v zadnjem času me zelo pritegne jazz. Tudi sama sem napisala nekaj jazz komadov, oziroma en jazz komad, pa en blues komad, ki smo ga tudi še pred korono z enim mini bendom tudi uresničili, udejanjili. Imam tudi na svojem skrivnem YouTube profilu posnetek tega nastopa, malo včasih, daj tudi kaj objavim na Facebooku. Ampak to je tak tisti hobi, a veš, ko včasih pač čutiš, da nekaj bi izrazil skozi glasbo in potem rečeš, ah, pa daj, napišem svoj komad. Moj brat je drugače producent v New Yorku in tudi mu pošljem kakšen demo in rečem, daj ti malo tega backgrounda, mi malo nasnebi, da jaz malo slišim, kako to zgleda in potem en demo zmontira in mi tudi pošlje nazaj. In to so taki lušni pol projekti, veš, ki te malo kar veseli, da nekaj ustvarjaš. Tako da ta jazz, pa vse te jazz dive, s temi svojimi glasovi, to je nekaj neverjetno, kar bi poslušala. Ne? Pa tudi, recimo, fascinantno, ne? Od Marilyn Monroe pa do Etta James in tako naprej. Ne? In to me je še v tem predkoronskem času toliko navdahnilo, da smo tudi takrat za MČM-om ob njihovi obletnici delovanja naredili en tak menedžerski band in smo, ja, to je še bil Golob Macele pa še ostali, ne, iz teh, mogoče bom rekla, teh večjih slovenskih podjetij, ne, različni menedžeri, smo skupaj, ne, vsak igra inštrument ali pa poje in pa smo kar naredili en tak band in smo Etta James zaigrali na proslavi pa recimo Tino Turner, tako da ta Proud Mary, recimo, smo nastopali tudi v Unionu. In je bil tak moment, ko noben ni pričakoval zdaj, aha, vedno nek band igra na proslavi, ne? Tokrat smo to bili mi člani, menedžeri, yeah. In vsi, kaj? In je bil tak en lep moment. Tako da raje kot da bi kar zdaj imela neko mojo najljubšo playlisto, raje sama ustvarjam glasbo, oziroma pač me vleče v te klasike. Kar se tiče pa knjige, filmi, literatura, zdaj, kar se filmov tiče, sem zadnje čase zelo slaba, prvič za tega, ker nimam časa tega gledati, ker res nekje ti pa more zmanjka časa. Pa še zato, ker moja dva otroka sta 4 pa 8 in podnapise na Netflixu to še ne gre prebrati. Gledamo pol, ne vem, Charlie and the Chocolate Factory, yeah. Ne, z Johnny Deppom in potem seveda jaz moram interpretirati podnapise v angleščini, v slovenščino, da ta mala dva razumeta in pol je vedno, mami, a boš povedala film, ne, in to pomeni, yeah. Da gledamo in da jaz govorim, kaj oni govorijo in to uživata v tem, tako da vprašaj me o otroškem filmskem repertoarju, vem vse, tako da zdaj ostalo pač ni toliko časa. Kar se tiče pa knjig, in literature, to pa moram povedati, da to me je pa ekipa v Corpo Hubu malo spodbodla v to branje knjig, ker po 2 porodniških je ta zadnja stvar, ki se želiš ob 9 zvečer vzeti knjigo v roke, ne, ker od dojenja in od vsega tega imaš polno glavo in si rečeš, lej, ne, zdaj pa sem, da malo odklopim, pa strokovna literatura je ta zadnja, kaj bi takrat v roke prijel. Ampak vidiš, ne, da pa z neko disciplino, pa vsak dan eno mini poglavje, pa tudi gre. Yeah, yeah, yeah. In tako da, ja, zadnje čase res veliko berem, predvsem navduševal me je coaching, tako da v coachingu sem lani veliko brala različne literature, zdaj, če bi naštevala, je to gotovo skupinski coaching, individualni coaching, leadership coaching, recimo Fearless Feedback je ena taka dobra knjiga, ki sem jo tudi prebrala. Potem pa seveda, ja, lej, karkoli se mi popoldan utrne, pa si rečem, aha, zadnjič sem hotela malo več prebrati recimo o OKR-ih, ne, in sem rekel, aha, OKR-s, pa sem šla na TEDx, pa na TED, ne, pa vtipkala noter OKR-s in pa vidiš, pač dobiš neke fajne govore, topike, in potem zvečer zlagam perilo, ne, in imam laptop pred seboj in gledam pač tisti TED in poslušam o OKR-ih. In se mi zdi, ja, veš, lej, dodana vrednost, ne, ob zlaganju perila še strokovna vsebina. In, ampak se vedno držim tega, da si na koncu naredim zapiske. Najslabše je nekaj gledati, potem pa pač gledati ogromno količino nekih stvari, ne ostane ti pa nič. To imam eno kar tako tabelco, v katero si dam noter, aha, naslov, ne, katerega sem poslušala, avtorja, link do te povezave ali pa pač, ne vem,
naredim print screen, če je kakšne iz knjige ali pa kakšni slajdi. In mogoče 4-5 ključnih teh vsebin, ki so se me dotaknile. Super. Ker pol ne malo krat pa si postavljal neko vlogo, ko te en povabi, da prideš nekam nekaj povedati, pa reš, lej se, to pa sem takrat slišal, pa odpreš malo tisto svojo tabelico, malo pogledaš, kje si že to slišal, kaj je bilo, malo svežiš spomin. Taka fina stvar, no. To je kar ena taka lepa rutina, moraš pa biti dosledan, no, pri teh stvarih. Zdaj pa še eno izmed pomembnejših vprašanj, kaj pa hrana najljubša, kaj rada ješ? Ja, jaz mislim, da razen vampov, pa še te bi, ne, če bi iz vljudnosti na kakšnem obisku pri kakšni starejši gospe to dobila na krožnik, razen vampov bo eni stvari, ki je ne maram. Zelo rada imam dobro hrano, rada si tudi sama pripravim. Moje prijateljice vejo, ne, da solata pa kozarček penine pri Danieli, da to je zdaj že standard, ne? In to res te solate res, to pripravljam si zelo rada in tudi v različnih variantah. Ampak ja, tudi zelo ljubiteljica kakšnega tudi dobrega kosa mesa. Tako da ja, pri hrani res nisem izbirčen človek, no. Če mene povabiš, pa rečeš, a se pustiš presenetiti, rečem, absolutno ja. Ne, in kakšni obiski, a ješ to, jem vse. Top, kaj pa najljubše aplikacije? Wow, aplikacije, moram reči, da zadnje čase kar mal čistim telefon in brišem dol tiste aplikacije, ki jih ne uporabljam. Zadnje čase, tako ali tako veš to, delo na daljavo in tako naprej, v tem kontekstu je zdaj veliko aplikacij in tudi orodij, ki so kot pripomočki za delo na daljavo, pa za skupinsko sodelovanje in tako naprej. Tako da lansko leto je bilo zame v znamenju predvsem odkrivanja aplikacij za timsko sodelovanje. Tako da to v veliki meri zdaj za neko privat zabavo. Jaz mislim, da se več ali manj držim pri teh aplikacijah bolj neke klasike. Čeprav zelo verjamem v digitalizacijo, tudi verjamem v te hibridne time, vodenje nadaljavo, vse te stvari zelo verjamem in tudi platforme, ki to omogočajo. Sem pa v privatnem življenju, kaj pa vem, še vedno tisti človek, ki rad gre v trgovino kaj kupiti, ki mogoče ne nujno vse stvari naročam online. Recimo online naročim kakšno knjigo, kakšne take stvari, ampak da bi pa prav zdaj oblačila, čevlje, take stvari, pa vse naročevala domov, rada vseeno imam ta stik. Jaz sem tudi ta oseba, kjer moj mož je vedno živčen, ker klepetam pol s prodajalko, ne. Pa je dobro, pa zdaj pa moraš vse glih povedati. Pa jaz pa, ja, lej, to je moment, ne, to imaš odnos s človekom. Ne. Še vseeno rada pridem, nekaj doživim, tudi primem v roke, ker vseeno mislim, da ljudje smo le socialna bitja. Ne? Čisto vse preko ekrana, tudi mislim, da ni povsem zdravo za naše odnose, za to našo človeško bit. No. Super. Kaj bi pa rekla, kdo je pa kakšen recimo podjetnik, ki ga spremljaš ali pa ti ima za ozor? Lahko je to tuji ali pa slovenski? Wow, tukaj jih je veliko. V Sloveniji, kar težko bi bilo zdaj s prstom pokazati na prav nekoga. Veš kaj, pravzaprav občudujem vsakogar, ki dela strastjo. Ne vem, sej morda tudi sam vidiš, ne, veliko imamo v Sloveniji nekih menedžerjev, ki delajo zato, ker pač so zato dobro plačani. Vidiš pa tiste, ki so z dušo zraven. Kar je pol problem teh, ki so z dušo zraven, je, da jih ta firma, ta brand potem toliko zaznamuje, da ko enkrat niso več v tej poziciji, se kar mal razvodeni. Ne? Se vidiš, recimo, velike slovenske menedžerje, podjetnike, ki jih je bodi si odnesla politika, bodi si jih je odneslo neke spremembe na trgu in tako naprej. Veš, pol, ko se vprašamo, ej, ampak kje pa je zdaj ta? Kaj pa on zdaj dela? Ne? On je bil toliko prepoznavan, ne? Toliko je bil strasten, toliko so ga po vseh konferencah. Ne? Zdaj pa ga kar ni več. Kaj pa je zdaj z njim? Ne? A je on zdaj v redu? Ne? Se kar tako sprašujemo. Ne? To je pač sicer mal taka, ne? Stran, mogoče mal slabša stran tega, ne, ko si toliko zraven, pol te identificirajo, dobiš neko to korpo ali pa
podjetno identiteto, ker te povezujejo s tem brendom tako močno, da te kar se to še drži. Ampak resnično občudujem te ljudi, ker se mi zdi, da so dali svoj pečat neki zgodbi. In take ljudi bom zmeri spoštovala, ki so živeli neko zgodbo, ki jim to delo ni bilo odveč, ampak so ga delali z užitkom in z veseljem. Zdaj spet druga stran je, kaj je to imelo za neke posledice. Ne? A je potem ne, taka oseba bila dobra mati, dober oče, dober družinski človek. Ne? Kaj vse si dal na kocko za ta uspeh? Ampak jaz mislim vseeno, da neko ravnoteže lahko vedno ujameš. In to, no. Moje spoštovanje gre tistim, ki delajo strastjo. Super. In takih ni malo, res. V Sloveniji jih ni malo. Ja, ogromno. Mi smo zelo, zelo podjeten narod. Zdaj pa še najpomembnejše vprašanje, in sicer imamo že kar lepo število poslušalcev. Med njimi niso samo študentje, so tudi v bistvu podjetniki in pa top menedžeri. Tako da, kaj bi pa tvoj nek ali zaključni nauk, ali nauka, ali nauki, neka misel, nek iz tvojih izkušenj, ker vem, da imaš ogromno, ogromno znanja. Vedno rada, ne, tudi ko sem poslušala recimo razne zdaj videobloge pa podcaste in tako naprej, tudi poslušala sem tega, recimo temu malo bolj svežega, ne, od izelogin in tako naprej. Se mi zdi, da vsi, ki smo povabljeni, ne, kot gosti in da nekaj povemo, se mi zdi ključno, da nekaj damo poslušalcem, ne, ker to vseeno ni zdaj to napihovanje naših nekih zgodb po uspehu, ampak je to, kaj lahko pa jaz res dam nekomu, kaj se lahko nekdo, mogoče od mene kaj naučil. Ne? In recimo, ena taka zelo pomembna je, da vedno na sebe znaš pogledati tudi iz druge ali pa iz tretje perspektive. Imenujmo to, kakor hočemo. In kadarkoli sediš za mizo, mogoče kdo prav v tem trenutku sedi, pa ga čaka zdaj en težek sestank ali pa neka težka situacija in tako naprej. Kadarkoli sediš za mizo, obupuješ, ti nekaj ni v redu, si poskušaš zamišljati, da je v tvoji sobi za tabo en tak nek balkon. In da ti greš na ta balkon, kot neka, ne vem, Daniela ena sedi za mizo in obupuje, ne? Daniela dva pa gre na balkon in z balkona na sebe dol gledaš in si rečeš, joj, Daniela, ne? In recimo, da tista oseba na balkonu, da je že videla v prihodnost malo, ne? Da je videla, kaj se je čez en teden že zgodilo, ne? Ampak ne sme povedati. In pol tista, ne, Daniela na balkonu, Danieli ena dol gleda in se reče, jo, lej obogo revo, kako se zdaj nekaj sekira. Kaj ona vedla, da čez en teden bo to tako banalno, da se bo temu smejala, ne, lej ona pa tle obupuje pa se žre, kaj bi vedla, da že jutr bo to, ne vem, se čist drugače odvilo, kot zdaj ona misli in tako naprej. Ne. In da tista oseba, ne, kot ti, kot, ne vem, Daniela dva na balkonu, da sam sebi postaneš mal prijatelj, ne pa uničevalec, ker tvoja prijateljica tebi nikoli ne bi rekla, jo, Daniela, dej še majčken se pojoki, no, dej kar še malo obupuj, dej polka vštečna, pej če do moža, pa se še z njim skregaj, no, kar še malo dej, pa ne bo še on tečen, pa bojo še otroci nagajali, pa, ne, ne reče ti tega prijateljica. Prijateljica ne reče, lej, ok, zber se skup, ne, kaj lahko ti zdaj narediš, a lahko kaj, dej poskuši razmišljati, kaj pa bo lahko boljš, kaj bo pa lahko dober zdaj iz tega, ok, potega nekaj pozitivnega, ne, zdaj ven, ne, to bi ti prijateljica svetovala, ne, in če postaneš ta iz te druge perspektive, sam sebi dober prijatelj, veliko lepše voziš skozi življenje in pol tista, ne, Daniela ena, ki obupuje za mizo, reče sam res, dej, come on, ne moram zdaj to tako nekaj, akcija. Pa dejmo se zdaj pa v roke vzeti, dejmo razmisliti pozitivni mindset, ok, kaj lahko naredim. Ne? In to mislim, da je en tak, ta druga perspektiva, ne? Sam sebi biti prijatelj. To so meni bili taki pomembni premiki v življenju. In potem se res nehaš sekirati, nehaš se uniševati. Marsikdaj ti to tudi lahko kakšne anksioznosti, depresije, prepreči, ne, tak pogled. Super. Zdaj, dragi poslušalci, da boste še enkrat vedeli z nami, je bila izjemna Daniela Brvar Kotolenko, ki je mentorica, podjetnica, cenjena predavateljica, hmalo tudi avtorica in pa ustanoviteljica 4 podjetij ter tudi izjemna investitorka. Tako da, Daniela, jaz bi se te še enkrat zahvalil, res izjemna energija,
reč, ogromno znanja, tako da jaz verjamem, da te bom še v prihodnosti še enkrat povabil, tako da upam, da si boš vzela čas, da greva še kakšne teme raziskovati skupaj. Odlično, najlepša hvala, bilo mi je res v čast in v veselje. Hvala. Vidite nam na vseh kanalih, kot so Spotify, Apple, Google, Castbox in tudi YouTube, LinkedIn in Facebook, kjer nas je že preko 2000.